Kaj je organizacijska kultura? To so naše vrednote, prepričanja, poslanstvo, vizija in odnosi, ki so skupni vsem zaposlenim. Pravzaprav je organizacijska kultura naše delovno okolje, v katerem preživimo velik del dneva. Kakšno je to okolje, je še kako pomembno, kajti od njega je odvisno, kako uspešni smo in kakšne rezultate dosegamo. Zaposleni so najbolj motivirani in srečni takrat, ko se njihove vrednote in potrebe ujemajo z vrednotami in potrebami podjetja. Tudi zato je pomembno, da pred zaposlitvijo preverite, na kakšen način poteka delo v podjetju in kako vam ustreza njihova delovna klima. Danes bomo odprli vrata do naših sodelavcev, ki vam bodo predstavili našo kulturo, nekateri od njih pa tudi svojo osebno zgodbo. Maša, lepo pozdravljena. Živjo. Kako si? Super, kako si ti? Tudi, hvala. Odlično. Ti si bila nekoč naša štipendistka, no danes pa si redno zaposlena na delovnem mestu kadrovske asistentke. A bi nam zaupala, kako se je začela tvoja pot, kakšna je bila in seveda vse danes do Skaze? Ja, zdaj v bistvu moja pot v podjetju Skaza je kar pestra in zanimiva. V bistvu čisto na začetku sem delala kot dijakinja v proizvodnji. Ta izkušnja je bila v bistvu kar zanimiva, čeprav res zdaj, ko gledam za nazaj, nisem bila najbolj priden in marljiv operater, pa kljub temu, mi zdaj pri delu zelo pomaga tudi ta izkušnja, ta uvid v delu v proizvodnji. Potem sem pa v bistvu čez nekaj časa, nekje 2 leti pozneje, videla razpis na Tanjini strani, kjer je v bistvu iskala neke mlade iskrice, mlade talente, ljudi, ki bi se v bistvu videli pri delu v podjetju. Tako da takoj sem bila navdušena in sem tudi oddala prijavo. Tako da prišla sem nekje potem v izbor, tako da sem imela priložnost videti podjetje, ljudi, procese, kako vse skupaj funkcionira. In čeprav takrat potem nisem bila izbrana, ker sem bila še študentka, šlo je pa za neko redno obliko zaposlitve, so me potem dekleta iz kadrovske službe čez nekje 2 meseca poklicala in so mi v bistvu ponudili opcijo študentskega dela, tako da sem začela v prodaji, ker je bilo pač to takrat na voljo in prosto, sicer čisto ne moje področje, ampak spet en uvid v ene procese, v potek dela, v vse skupaj, tako da sem dodobra spoznala ta oddelek, takrat v tem poletnem obdobju. No, po tem obdobju sem pa v bistvu tudi izrazila željo, da bi postala štipendistka, opravila sem razgovor v kadrovski službi in takrat se je v bistvu moja pot šele zares začela. Tako da v mojem tem štipendijskem obdobju sem potem preizkusila še delo v oddelku marketinga. To se mi je še zdelo ena taka stopnička, preko katere se mi zdi fino, da sem šla, da sem še tam dobila en uvid in en pogled. Potem sem pa v bistvu končala v kadrovski službi, kjer sem se pa tudi našla. To delo je tisto, ki me veseli. Je pa tudi v bistvu najbolj od vseh teh izkušenj povezano z mojo formalno izobrazbo. Ki pa je? Psihologinja. Tako da sem v bistvu potem nekako zadnji 2 leti študija kar aktivno delala že kot študentka v kadrovski službi, tako da potem zaposlitev zdaj pred slabega pol leta je bila v bistvu samo še ena stopnička višje oziroma pač samo še tista neka formalna ureditev pika na i. Pa se ti zdi dobro to, da greš skozi vse te oddelke, da jih spoznaš? Zakaj je to dobro? Meni se zdi to ne samo dobro, ampak odlično. Sploh meni na delovnem mestu, kjer trenutno opravljam delo, se mi zdi to res velika konkurenčna prednost. Ker se mi zdi, da nekako res poznaš podjetje kot celoto, ljudi, tudi recimo, kar se tiče oddelkov, smo si med seboj precej različni. Vemo, da recimo neki IT-evci so precej bolj vase zaprti praviloma, malo bolj zadržani in bolj ta nek virtualni stik bolj pomeni, medtem ko nek prodajnik je pa spet neka čisto druga zgodba zase. Tako da tu sem res dobila en uvid v vse in mi to zdaj pri delu zelo prav pride. In ne glede na to, kje zaključiš na koncu, je dobro, da začneš na samem začetku, da se preizkusiš tudi v proizvodnji, zato da veš, kako procesi potekajo. Tako je, to je zdaj res fenomenalno. Super. Maša, kaj pa je bilo tisto, zakaj si ti sploh želela priti v Skazo? Kot prvo, v bistvu, podjetje je bilo znano v nekem tem ožjem okolju. Jaz sem po rodu Velenjčanka,
tako da mi je bilo upeto skozi celotno moje otroštvo, tudi smo veliko slišali o podjetju, tako da enostavno zato, no, ene res pozitivne izkušnje ljudi, ene dobre govorice, bom rekla. Potem, ko sem pa v bistvu dobila ta prvi vpogled, je bilo pa to tono. Sem pa res videla, da so odnosi dobri, da so v bistvu prostori lepi, da je neka pozitivna energija tukaj vlada in sem si enostavno želela biti del tega. No in zdaj si že skoraj odgovorila tudi na moje naslednje vprašanje. Katere so tiste prednosti, ki misliš, da danes najbolj pritegnejo kadre, zato da pridejo k nam? Definitivno, kar jaz vidim, je ta fleksibilnost. Torej, ne samo fleksibilnost delovnega časa, nekega urnika, ampak fleksibilnost na vseh področjih. Tu se mi zdi, da smo res v prednosti, mogoče pred kakim drugim podjetjem. In se mi zdi, da mladi vedno bolj, kot pa na neko plačo ali pa neke druge stvari, gledamo na to fleksibilnost celotne zgodbe. No? In to tudi meni osebno največ pomeni. Delaš v kadrovski, ne, smo rekli. Kaj misliš, kaj je tisto, zakaj recimo nekateri zaposleni, ki pridejo k nam, tudi pri nas ostanejo? Kaj je tisto, kar jih pritegne, se pravi tisto, s čimer jih obdržimo? Kaj so tiste neke glavne zadeve? Jaz mislim, da v bistvu začnemo že čisto na začetku zgodbe. No? Jaz kot nekdo, ki je zaposlen v kadrovski službi, zelo pogosto dobim povratne informacije, že ko imamo prvi stik s kandidatom, da jim v bistvu res veliko pomeni že to, da dobijo takoj odgovor, ko pošljajo prošnjo, da takoj stopimo v stik z njimi, da smo v bistvu korektni že od samega začetka. Tako da jaz bi rekla, da je prvi razgovor kot prvi zmenek, takrat res dobiš čist prvi vtis in upam in verjamem, da jim potem ta prvi vtis ostane skozi celotno zgodbo. Od teh, kot sem omenila, prednosti v obliki fleksibilnosti, preko nekih ukrepov, recimo družini prijaznega podjetja, kjer res pridemo naproti in se izredno trudimo v tej smeri, od promocije zdravja na delovnem mestu, kjer res skrbimo tako za telesno kot tudi duševno zdravje naših zaposlenih, cel paketno, od prvega dne pa potem do konca. Kako pa recimo z napredovanjem, se pravi ta osebna, po drugi strani pa tudi karierna rast, bom rekla. Je dovolj možnosti za napredovanje? Zagotovo. Tu se mi zdi, da imamo že res toliko nekih primerov iz prakse, toliko nekih zgodb, ki bi jih lahko tukaj izpostavila, da ja, definitivno. Tukaj se mi zdi, da tudi če mogoče začneš kot operater v proizvodnji, so opcije, če se le da in če kažeš tisto neko željo in zagnanost, se mi zdi, da so kar vse poti odprte. Se pravi, eno je to vertikalno napredovanje, po drugi strani pa tudi horizontalno, ne? Če se ne najdemo nekje na nekem delovnem mestu, kaj se zgodi takrat? Zagotovo. Opcij se mi zdi, da je v vse smeri zelo veliko, tako da se zelo trudimo tudi prisluhniti nekako željam zaposlenim. Seveda, vedno se ne da, ampak kadar je pa le mogoče, pa definitivno delamo v tej smeri, no, da ustrežemo. Da so pravi ljudje na pravih delovnih mestih. Točno, to je glavni cilj na koncu. Omenila si tudi, da smo družini prijazno podjetje. Mogoče kakšna beseda več o tem, kaj to pomeni? Zdaj sem v bistvu prevzela nekako skrbništvo nad tem certifikatom. Ustvarili smo tudi skupino, kjer v bistvu se z delavci redno sestajamo, gremo nekako skozi, pogledamo učinke, pogledamo, kaj bi lahko bilo še bolje. Zdaj ravno pred tednom nismo uspešno prestali še presojo, tako da nekako vse delamo tako, kot je bilo zastavljeno. Je pa tukaj kar res pester nabor ukrepov. Tukaj je treba poudariti, da se ne nanaša vedno samo na mlade, pa na družine, ampak je v bistvu zadeva veliko bolj široka in v bistvu nudimo tudi neke ukrepe, aktivnosti, ugodnosti za celotno življenjsko obdobje. Torej od mladosti pa potem do recimo tega, ko se nekdo stara, pa rabi mogoče podporo pri negi starša, na primer. Tako da, če pa omenim mogoče tistih nekaj mojih najljubših ukrepov, definitivno moj favorit je Skazalčkov počitniški teden. To se mi zdi en tak res krasen projekt, ki bo zdaj letos potekal že tretjič, tako da lahko rečem zdaj zagotovo, da je tradicionalen, kjer v bistvu nudimo staršem malih osnovnošolskih otrok počitniško varstvo, prav v podjetju, tako da lahko tudi vidijo nekako mamice in očke pri delu, podjetje si ogledajo, tako da mislim, da je to res ena dodana vrednost in en fenomenalen projekt.
pa potem od res fleksibilnosti delovnega časa, 6-urnega delovnika, do nekih ukrepov za varovanje zdravja. Potem pridemo tudi naproti pri uvajanju v vrtec, pri recimo spremljanju potem v drugi razred, naprimer, in tako naprej. Tako da verjamem, da vsak najde kaj zase. Super, odlično. Sicer pa dajva še malo se posvetiti tematiki, kako mi sodelujemo s šolami, s katerimi šolami, kakšne možnosti imajo pri nas, recimo dijaki, študenti, mogoče kaj več o tem. Zagotovo. V bistvu sodelujemo kar v glavnem s šolskim centrom Velenje. Tukaj v bistvu se trudimo najbolj na tej lokalni ravni nekako navezati te prve stike, to sodelovanje. Seveda pa potem tudi z vsemi ostalimi šolami. Smo odprti za vse. Tako, smo odprti za vse, tako da tudi recimo v Celju, Ravne, na Koroškem, tako da smo nekako razpršeni po celotni Sloveniji. Pridemo pa naproti v vseh oblikah. No? Redno prejemamo tudi prošnje za praktično usposabljanje oziroma praktično izobraževanje. Vedno vsako prošnjo preberemo, pregledamo, nekako damo naprej v oddelek, tako da vedno pridem do te interakcije, da se trudimo maksimalno nuditi neko mesto za praktikante. Vedno seveda ne gre, ampak kadar pa je le mogoče, pa se res trudimo, da lahko tudi te prve izkušnje dijaki in študentje pridobijo pri nas. Tako da ali v tej obliki, ali pa potem v obliki, kot smo se že prej pogovarjali, nekega študentskega dela, ki je potem neka odskočna deska oziroma tista prva stopnička v karieri marsikaterega posameznika. Odlično. Se pa sicer v letošnjem letu kažejo tudi že kakšne potrebe po študentskem delu, po dodatni pomoči. Zdaj imamo priložnost, da mogoče kar direktno povabiva študente in dijake. Ja, iščemo po potrebah na zelo različnih področjih. Zdaj trenutno smo vzpostavili v zadnjem mesecu sodelovanje z 2 študentkama v oddelku oskrbovalne verige, naprimer. Pred kratkim se nam je pridružila Adriana v prodaji. Tako da pestro, zanimivo. Seveda imamo pa tudi skozi ves ta čas tudi praktikante, ki nas obiskujejo in ki pri nas pridobivajo nova znanja. Maša, če sem prav razumela, imaš ti danes hitre zmenke s študenti iz Ljubljanske univerze. Tako. Kaj to pomeni? Bo držalo. V bistvu grem prvič v življenju na hitri zmenek, tako da se že neizmerno veselim. V bistvu njihov karierni center to nekako organizira. Povabili so v bistvu vse študente, ki bi jih utegnilo nekako sodelovanje z delodajalci zanimati. In v bistvu imamo potem 5 minut časa z vsakim kandidatom, ki nam ga res po principu hitrih zmenkov vrže na kamero, tako da se z njim slišimo, vidimo, lahko ustvarimo neko interakcijo in po teh 5 minutah potem nekako naredimo krog in dobimo novega študenta. Tako da jaz se veselim tega, upam, da bom čim več novih obrazov spoznala, čim več zgodb zanimivih slišala. In kdo ve, jaz sem prepričana, da bo mogoče kakšen od njih tudi primeren kandidat za kakšno sodelovanje pri nas. Super. Jaz ti želim uspešne hitre zmenke in pa vse dobro, pa seveda hvala za tvoj pogovor. Hvala, Janja. Pri vzpostavljanju boljših medsebojnih odnosov nam pomagajo tudi pohvale. Poglejmo, kako se tega lotimo pri nas. Klavdija, lepo pozdravljena. Kako si? Super, Janja, hvala. Povej mi, kaj počneš? Veš, kaj delam? Pišem pohvalo moji sodelavki, s katero res dobro sodelujemo in jo želim razveseliti, ker res odlično delava in vedno mi priskoči na pomoč, kadarkoli potrebujem in res v službo prihajam zelo rada zaradi nje. Tako da... Kaj pa boš potem s to pohvalo? Kaj mi daš? To pohvalo, potem ko jo izpolnim, jo vstavim v tole škatlo, ki jo imamo tudi na vseh, bom rekla, lokacijah na našem podjetju. Tako da si lahko tudi kasneje potem sama prebere, kaj sem jih napisala. In verjetno so veseli in so odzivi zelo lepi. Ja, zelo so veseli. Vse veš, kako reče. Pohvala nas nič ne stane, ampak čara nas smeh na včas. Klavdija, hvala. Lep dan ti želim še naprej. Hvala lepa. Ljudje si pogosto močno želimo, da bi nas kdo pohvalil, vendar hkrati težko sprejmemo pohvalo in jo tudi z zadržki izrečemo drugim. Nekoga pohvaliti pomeni tudi, da mu izrazimo priznanje. Torej, da opazimo njega ali njegove sposobnosti, ter ta občutek ali mnenje tudi tej osebi povemo. Pozdravljena, deklica!
dekleta, kako ste? Živijo, super. Moram vam povedati, da odlično izgledate, zelo lepo ste urejene danes. Hvala. Povejte mi, kako pa se vam je zdelo, zdaj, ko sem vam to povedala, kakšen občutek je bil? A je pozitiven ali negativen? To je bilo res lepo slišati. No, me veseli, zato ker malo prej smo namreč govorili o tem, kako pomembno je kdaj koga pohvaliti. In mislim, da je prav, da to naredimo večkrat. Torej, trenutno se nahajamo v prostoru, ki ni v Velenju. Smo v Slovenj Gradcu, natančneje na Fakulteti za tehnologijo polimerov in še natančneje nahajamo se v inovativni skazastični študijski sobi. Branka, naj te izzovem. Inovativna skazastična študijska soba. Zakaj takšno ime, kakšna povezava je s skazo? A nam boš zaupala? Ja, seveda, ime v bistvu opisuje in Fakulteto za tehnologijo polimerov in pa skazo. In to je povezava med podjetjem in pa fakulteto in plod našega dolgoletnega sodelovanja. Ki pa se je začelo kako? V bistvu smo začeli kot soustanovitelji fakultete, več podjetij nas je, ki smo soustanovitelji Fakultete za tehnologijo polimerov. Potem smo mi to naše sodelovanje še poglobili, še več raziskav delali skupaj, prijavljali projekte, izmenjavali izkušnje in to je plod našega skupnega sodelovanja. Vidim, da so tu naši kozarčki, posode, tako zelo inovativne luči v tem prostoru. Odkot pa je prišla ta ideja, da se sploh, da nastane ta soba? Zakaj jo potrebujejo? Kaj delajo tu v njej? Prvotno se je začelo tudi s skupnimi vrednotami, ki jih delimo z fakulteto. Oni so tudi začeli potem prenavljati prostore, dobili so nove laboratorije in nekako se je, ne vem, verjetno na kakšni taki podobni kavici, ko smo zdaj, porodila ideja, da bi pa lahko nadgradili z neko študijsko sobo, kjer bi lahko tudi študenti delali bolj inovativne projekte, da bi to njihovo študijski program nadgradili s tem projektnim vodenjem, učenjem projektnega vodenja in to bi lahko bila ta soba, kjer bi... Kako pa konkretno mi sodelujemo z fakulteto, na kateri se danes nahajamo? Tako sem že omenila, imamo nekaj skupnih projektov, to so čisto raziskovalni projekti, kjer razvijamo skupne materiale, v bistvu na fakulteti razvijajo materiale, jih karakterizirajo, mi pa jih potem uporabimo v naših izdelkih. Sodelujemo tudi pri različnih dnevih odprtih vrat in kar je najbolj pomembno tudi za naše podjetje pri izobraževanju. Njihovi strokovnjaki tudi pridejo k nam, predstavijo neke teorije, povezavi z prakso in nam pomagajo tudi tam. Sodelujemo tudi na področju, nekih reklamacij, testiranj nekih materialov in na tem. Pa je Fakulteta za tehnologijo polimerov edina šola, s katero sodelujemo? Ne, v bistvu ni edina. Imamo sicer najbolj poglobljeno pa najdaljše sodelovanje, je pa dosti drugih fakultet tudi, recimo Fakulteta za strojništvo iz Maribora, prav tako iz Ljubljane, potem imamo na Fakulteti za elektrotehniko in računalništvo v Mariboru tudi povezave, odvisno od naše strategije in pa odvisno od tega, kaj delamo. No, do tega se bova še vrnili. Bi te pa zdaj na tem mestu vprašala, glede na to, da s tolikimi šolami sodelujemo, pa seveda tudi z drugimi zunanjimi partnerji, to pomeni, da smo zelo odprti, a drži? Res je. In na podlagi tega sodelovanja, ki je bilo najprej v praksi, smo potem tudi razvili model odprtih inovacij, kjer vključujemo zunanje strokovnjake, torej predvsem fakultete, ki imajo res poglobljeno bazično znanje, v različnih fazah procesov v našem podjetju. In ker mi imamo svoje strokovnjake, notranje strokovnjake, ampak delamo za 5 let naprej že določene stvari in tam pa potem rabimo poglobljeno znanje tudi od drugod. No in ko si ravno omenila teh 5 let naprej, strategija je zastavljena, vemo, v katero smer gremo. Kakšne pa so potrebe, kako bo zdaj s sodelovanjem tudi naprej? Kaj bomo konkretno potrebovali v teh recimo naslednjih 5 letih, v katerih imamo planirane projekte? Največ seveda strokovnjakov iz področja materialov, polimernih materialov, pa tudi drugih materialov, recimo bolj naprednih materialov. Potem so tukaj strokovnjaki iz strojništva in pa teh novih, ki že niso več tako novi poklici, kot je mehatronika in pa potem tudi kakšna elektrotehnika, taki bolj strokovni, tehnični kadri. Se pravi, vedno več bo tega tehničnega znanja potrebnega za to, da bomo postali tista moderna tovarna takšna, ki se pričakuje za večjo konkurenčnost. Točno tako, ja. Odlično, Branka, hvala.
Predlagam, da spoznamo še drugi dve dekleti, ki sta danes z nami, torej Tajda in Nataša, pa bi Tajda morda začela s tabo. Nam boš zaupala, kako te je pot sploh zanesla v Skazo, kaj danes počneš v Skazi, kakšna je tvoja dodana vrednost zanjo? Prav, jaz sem že v srednji šoli večkrat slišala za podjetje Skaza, tudi živim blizu Skaze. Potem sem pa v srednji šoli večkrat že slišala... Katero srednjo šolo si pa hodila? Moja srednja šolska izobrazba je okoljevarstveni tehnik. Potem sem se pa vpisala na fakulteto za tehnologijo polimerov v Slovenj Gradec. In študiraš še danes, oziroma zdaj delaš magistrski študij, res? Tako zaključujem, trenutno sem drugi letnik, počasi bom pa tudi jaz magistrirala na tem področju. Super, super. V zadnjem letu dni, ko smo razvijali naš nov produkt, oziroma ga še razvijamo, si prav tako sodelovala pri tem. Kakšno konkretno je bilo tvoje delo tu? Jaz sem v bistvu primerjala več teh podobnih dnevnih posodic, testirala pa sem tudi uporabo karbonskega oziroma ogljičnega filtra in pač ugotavljala, če je tak filter pri takšni posodici smiseln ali ne in kakšna je njegov pomen. Pa se ti zdi, da si se iz tega dovolj naučila, si pridobila neke nove izkušnje, ki ti bodo potem prišle prav? Tako je. Pač jaz sem s svojimi ugotovitvami podala tudi naprej svoje spoznanja, tako da sem to potem upoštevali zelo naprej. Kako bi rekla, kje se povezuje oziroma kako dobro se povezuje tisto teoretično znanje, ki ga pridobiš na faksu in pa potem praksa, ki ti jo nudimo v Skazi? Jaz sem med študijem veliko smo imeli pač laboratorijskih vaj in sem že na ta način tudi dobila potem neke osnove, pa tudi veliko teoretičnih znanj in mi je tudi bilo lažje pri izvajanju vseh testiranj. Že to vso znanje pridobljeno tekom študija. Gre lepo eno z drugim, z roko v roki. Odlično. Kako pa si sicer zadovoljna v Skazi med upravljanjem študentskega dela? Eno sva rekli, to pridobivaš nove izkušnje, neka nova znanja, kar je zelo pomembno. Kaj pa sicer, kako te obravnavamo pri nas? Super, pač enake, mislim, obravnavamo podobno kot zaposlene. Tudi vabljena sem na vse sestanke, počutim se res enakovredno z drugimi, pa tudi vabljeni smo enako na te piknike, zabave, pa tudi tole novoletno darilo je bilo enako kot za vse ostale. Kaj pa recimo, rekla sva, da pri praksi že pridobivaš neka nova znanja, so še kakšna dodatna izobraževanja, ki se jih recimo tudi udeležuješ, ki ti pomagajo potem tudi pri tvoji osebnostni rasti? Tudi prijavila sem se na primer na tečaj angleščine, da sem še to malo izpopolnila. Tako da je to res super. Si zadovoljna, lahko rečemo. Me veseli. Z nami pa je tudi Nataša. Nataša, pozdravljena še enkrat. Tudi ti si povezana s fakulteto za tehnologijo polimerov in bi te lepo prosila, če predstaviš svojo pot, kako je potekala, kako si ti začela pri nas, kako si prišla k Skazi, kaj upravljaš danes, ti si namreč že zaposlena, pa ne samo to, pri nas si tudi že napredovala. Jaz bi ti kar predala besedo, pa mogoče sama povej, kako je to šlo. Moja karierna pot se dejansko začela po končani diplomi na omenjeni fakulteti. Začela sem sicer kot operaterka za strojem, tako da sem tisto svojo pot nadaljevala vse do procesne kontrole, kjer se dejansko izvajala tiste dnevne meritve, preverjala samo kakovost kosov in pač dejansko skrbela za tiste zahteve, ki so bile namenjene pač omenjenim kosom. V vmesnem času sem pomagala, bom rekla, tudi v oddelku razvoja in inovacij, kjer sem se dejansko zelo veliko naučila pri samih eksperimentih in samem poteku. Nato pa je moja pot zašla vse do tehnologa kakovosti, kjer sem tudi danes. Dejansko je zdaj moje današnje delo usmerjeno do kakovostnih zahtev do kupca, ki jih nato uveljavljamo na naših produktih, tudi novih. Skrbimo za to, da pač omenjene zahteve pridejo do kupca, pa tudi do morebitnih reklamacij, ki pridejo vmes, poskušamo dejansko rešiti na čim bolj enostaven način. Odlično. Pa ta tvoja pot, se pravi operater, pa potem tako naprej vse do tehnologinje kakovosti, se ti zdi, da je bilo dobro, da si šla skozi vse to? Ti to pomaga pri tem, kar delaš danes? Mislim, da je to nekako najbolj obvezna stvar. Res na ta način sem spoznala vse procese, vse izdelke
In mislim, da brez tega znanja bi mi bilo malenkost težje. Verjetno pa tudi odgovornosti, je tako, ker vsako neko naslednje delovno mesto ima neke dodatne odgovornosti in sigurno si tudi to pridobila, drži? Res je. Super. Povej mi, kaj pa ti je pri nas v Skazi všeč? Koliko časa si zdaj že pri nas? V Skazi sem že skoraj 3 leta. Dejansko mi je najbolj všeč ta odprtost vseh ljudi. Dejansko smo pač povezani med seboj, res zelo dobro sodelujemo. Lahko tudi uveljavljam svoje znanje, ki sem ga dobila na fakulteti, in res to povezovanje med seboj je res zelo. Kakšni so pa odnosi? Bom rekla, tako sodelovanje je res pač za mene izjemno. Nataša, naj te za konec vprašam še, kje se vidiš čez 5 let? Ja, verjetno bi si želela, da vse to svoje znanje, ki ga imam sedaj na področju kakovosti, nadgradim še samim nekakvim razvojem v tehnologiji in na to zaključim eno celoto kot obojno delo skupaj. Ampak v Skazi? Seveda. Odlično. Nataša, hvala tudi tebi. Če povzamem na kratko, lahko torej rečem, da so študentje pri nas zadovoljni, da jim nudimo obilo možnosti za razvoj potenciala, da skupaj z njimi rastemo in se učimo tudi mi in nenazadnje vedno smo odprti za nova sodelovanja in povezovanja. No pa če se mogoče dotaknemo še prihodnosti poklicev. Kakšen oziroma kateri je tisti kader, ki ga bomo v Plastiki Skaza potrebovali recimo v naslednjih 5 letih? To je največja uganka vsakega delodajalca, ob temu pa veselje odkrivati, kdo so najbolj pomembni za nas. In to je predvsem odvisno tudi od naše strategije. In če spet ti se strategijo za naslednje 5 let vzameš, veš, v kateri smer gremo. Torej, gremo v smer mikrobiologijo, gremo v smer orodjarno, gremo v smer širitev naše kompetence, bodi to na medical, bodi to na bolj zahtevne elektro komponente. In to za vsak stvar bomo potem porabili in senior, in tudi junior zaposlene. In ja, kako to ustrezno, pa dosti hitro, pa v dosti količine dobiti. To bo lep proces, ja? In to smo že lani začeli, tudi interno razvoj zaposlenih, ker mi imamo 300 ljudi v firmi. Ja? To niso samo 300 ljudi, ki se ne bojo premaknili. Torej, interno imamo full znanje, ki se lahko preoblikuje v določene smeri. Tisto pa, kar nimamo v hiši, ja, bomo tudi iskali izven in seveda začnemo že pri dijakih pa študentje, ja, seveda s povezavo z FTPO-jem in tako dalje. Torej vsaka institucija, ki imamo povezave z njimi, in bomo tudi z eksternimi, en namik, da karikiram, young professionals v čemu, ja, in podobne programe, da čez 1 leto, čez 2 leti, 3, 4, 5, da imamo to pravi ljudi v hiši. Če bi pa mogoče rekli zgolj, katera področja so pa tista, ki jih vidimo? Kot sem že prej rekel, mikrobiologijo je predvsem eno področje, ki bomo sigurno odkrili. Mi bomo tudi se širili v EMS in medical zadevo, torej bolj elektrotehnične poklice in seveda digitalizacijo ob tem. Torej IT-ovci v najširšem spektru bomo zika potrebovali. In ne vem, bi ti še kaj dodal, Robert? Ja, sigurno so vabljeni še vsi strojniki, to je ena taka naša veja, avtomatizacija, sprej elektro, ampak to so bolj fino mehaniki. Jasno, od srednje šole do fakultet, to so vse, bom rekel, ene take zgodbe, ki jih pričakujem. Jasno, da ne pozabim, vzgojimo jasno na radi svoje predanike in tako dalje, ampak vsak, ki misli, da je vrhunski na svojem področju, je lepo vabljen. Ampak še vedno, tako kot je rečeno, nikoli, mogoče bomo tukaj narasli, da ne bomo zmogli niti sami vzgajati ljudi
in bomo morali določene ljudi povabiti, oziroma in že zdaj vabimo, ne, da se nam bodo pridružili. No, Če lahko kaj dodam? ja, seveda. Predvsem, če imaš te pravo vrednote, ja, lahko potrkaš na naše vrato, ker če smo se skupaj, smo se skupaj. Odlično. Glede na to, da smo omenili informacijsko tehnologijo, med drugim, pa recimo, da naš oddelek informacijske tehnologije nekako iz podporne funkcije vedno bolj se postavlja na stran razvoja. Predlagam, da preverimo, kako fantje tam rastejo. Z nami je Grega Rednak, IT arhitekt. Grega, pozdravljen. Zdravo, Kako si? super. Super. Pri nas si že kar nekaj časa, ne? Mislim, da si se prvič seznanil s Hazo že kakšne 6 let nazaj, če imam pravi podatek. Pa me zanima, no, če bi mogoče bil pripravljen nam povedati, kdaj točno in pa kako se je začela tvoja pot. Ja, jaz sem začel dejansko kot dijak na praksi, to mislim, da je bilo leta 2015. Katero srednjo šolo si to hodil? V srednji šoli v Velenju, računalniška, računalniška elektrošola v Velenju. Kasneje pa sem prišel kot študent, 2 leti zatem sem delal pa šolo, višjo informatiko v Velenju spet. In potem si se zelo kmalu tudi zaposlil. Ja, kot študent sem delal, dokler sem bil v šoli, ko pa sem diplomiral, sem se zaposlil. Se ti je zdelo, da te tu s Kazi obravnavamo kaj drugače, potem ko si zaposlen? Je bila kakšna razlika ali ne? Nisem dobil tega občutka, ker sem že kot študent dobil veliko nalog in odgovornosti. In takrat, ko si se zaposlil na katerem delovnem mestu? Tehnolog IT sem bil ob zaposlitvi. Tehnolog IT. No, vmes do danes pa si tudi že napredoval, drži? Ja. Na kakšnem delovnem mestu si danes, kakšne so tvoje naloge, kaj je drugače, kot je bilo takrat? Dosti več odgovornosti, tudi zahtevnejše naloge. Posledično z časom in pridobivanjem izkušenj in izobraževanj in sploh v glavnem izkušenj sem postal IT arhitekt in sedaj skrbim za razvoj internih aplikacij in sestavljam shemo povezovanja teh aplikacij med seboj. Potem tudi dosti sodeluješ z ostalimi oddelki v podjetju? Ja, seveda, celotno IT sodeluje s celotnim podjetjem, z vsemi ostalimi, odvisno od projekta. Pa kdaj razmišljaš o tem, da bi menjal delodajalca? Ne rabim. Ok, torej razumem, da rad delaš tukaj, pa me zanima, kaj je tisto, s čimer te mi znamo obdržati? Meni glavno je, da je odprta komunikacija, ko jaz opazim, da je nekaj narobe, to rad izpostavim in da prejmem nazaj mnenje oziroma mogoče razlog, zakaj je tako in mogoče celo plan za izboljšavo. Pomembno je tudi, da so moji predlogi upoštevani. To je nekaj, kar tukaj zelo cenim. A si mogoče že kdaj oddal kakšen bips? Sem, jih je bilo enih par. Pa je bil kjer uspešen? Vsi so dolgoročni, še v trajanju. Super, odlično. S čim pa se trenutno ukvarjaš, kaj je tisto, kar zdaj počneš? Nekaj razvijaš, a ne? Trenutno sem v razvoju internega portala, ki bo združil vse, kar smo imeli do zdaj. Aplikacije, ki so zastarele. Torej jih boš posodobil. Posodobil in povezal med sabo in združil v eno celoto. Velja torej, da se oddelek IT nekako vedno bolj postavlja na tehtnico razvoja iz tiste podporne službe. Ja, kot tehnolog IT sem začel v oddelku, ki je bil namenjen v glavnem za support ostalim v podjetju, sedaj pa smo se prelevili v IT razvoj. Naj te še vprašam v zvezi z izobraževanjem. Se kaj dosti izobražuješ ali kako je tu s prenosom znanja? Jaz večinoma sem samouk, zelo rad se učim in rad sprejemam čim težje izzive, ampak kasneje rad to tudi delim z ostalimi v oddelku. Rad poučujem in izobražujem ostale sodelavce. Torej, tako kot si ti doslej pridobival izkušnje, jih tudi ti daješ drugim. Ja, rad delim. Odlično.
Glede na to, da je izzivov vedno več, sploh na področju digitalizacije, zaupaj našim gledalcem, ali bomo tudi mi kdaj v bodoče širili oddelek IT, bomo tudi mi potrebovali kakšno pomoč? Jaz upam, da bomo, ampak verjamem, da se bo to kar kmalu zgodilo, ker trenutno smo v fazi velike digitalizacije in tudi v prihodnje mislim, da bo tega vedno več. Tako, prišli smo do konca. Odprli smo vrata do naših sodelavcev, vam predstavili našo organizacijsko kulturo in z vami delili nekaj osebnih zgodb. Za konec naj vas le še povabim k sodelovanju. Naša vrata bodo vedno odprta za vse kreativne in vedoželjne dijake in študente ter šole in druge organizacije, ki bodo v nas prepoznale potencialnega strateškega partnerja.